boljših ob tisti peterici, ki jo bomo spremljali v zadnji skupini. Kot prvi element sta se izbrala sinhrone vrtenice, čeprav tule niso najbolj sinhrone. Njenca sta imela kot prvi element dva dviga. Izvrstna oba dviga tako v ravni liniji kot tudi v zavoju in to jima je prineslo 10 točk. Kombinirana pirueta, podobna že pravzaprav kot športni parom. Odličen dvig, ker dva različna tipa kratkih in pa en dolgi dvig morajo narediti ali pa štiri kratke lahko izberejo, seveda različnega karakterja in vse to sta Britanca že pokazala. Ena plesna pirueta je tudi zahtevana v prostem plesu, verjeli ali ne, čeprav je prosti, pa sekvenca korakov v eni od linij ali ravni ali v zavoju ali po diagonali. Pa sekvenca korakov in pa seveda tudi vrtenice in vse to sta pokazala tudi Penny Kums in pa Nicholas Buckland. Program je bil boljši kot prej Nemcev, čeprav sta imela Nemca boljšo štartno osnovo, kot sem dejala, kajti Nemca sta bila na 9. mestu, Britanca pa na 6., torej bolje uvrščena in lahko se nadejata
višjega mesta tudi ob koncu. Veliko navijačev, tudi Britanca jih imata, čeprav je nekako največ navdušenja strani tistih, ki navijajo za ruske drsavce, francoske in pa italijanske. Rusi pa tisti, ki so na prejšnjem prvenstvu briljirali, imeli veliko premoč, kar 7 kolajn so osvojili. Plušenko je prišel do 7. naslova, Kostnerjeva italijanka do 4. Žuber je prvič po 10 letih ostal brez odličja, Rusi pa z 2 zlatima, 3 srebrnimi in pa 2 bronastima. Vse 3 medalje so pobrali med športnimi pari, 2 v moški konkurenci in 2 med plesnimi pari. Tule te vrtenice, ki niso bile najbolj sinhrone, edina pravzaprav drobna napaka. Čeprav nivo je bil tisti najvišji, vendar pa sama izvedba potem ocenjena malce nižje. EU trenira Jugeni Platov, olimpijski prvak leta 98 z Oksano Gričuk je bil. Trenirata pa v Združenih državah Amerike v New Jerseyju. Penny Kums je imela na začetku sezone težave, kajti izpahnila se je rama, tako da sta potem malce hitela s pripravami za veliko nagrado in pa za evropsko prvenstvo. No, zdaj pa je bilo malce več časa vendarle za pripraviti tudi koreografijo. Zdaj pa bosta vse smeri usmerila seveda proti Londonu, Ontario v Kanado, kjer bo svetovno prvenstvo marca. Lani sta bila tam 14. No, na lanskem evropskem pa 6. mesto za britanski par, ki živi v Nottinghamu. In pogledamo, kakšne ocene sta prijela. 92,6.